Kdor hodi redno na masažo, dobro ve, da ima blagodejne učinke na naše mišice in vezi. Ker pa si lahko masažo privoščimo bolj izjemoma kot praviloma, pa je smiselno, da za te blagodejne učinke poskrbimo kar samostojno, s samo masažo. V pripomoček pri tem pa nam je lahko tudi valček. S tem pripomočkom lahko precej dobro pregnetemo predvsem mišice meč, zadnje stegenske mišice, predne stegenske mišice, mišice od mikalke nog, primikalke nog, zmasiramo pa lahko tudi stopalo, pa tudi nekatere mišice hrbta. Osebno to izvajam tako, da določen gib z valčkom ponovim približno 10-krat, na vsaki strani telesa. Tam, kjer čutim, da je mišica bolj zakrčena, malo bolj nalahko in dlje časa ponavljam gib. Na valček se moramo postopoma navaditi. Na začetku se nam morda zdi, da je vaje težko izvajati, a ko se z njim navadimo rokovati, postane prav prijeten. Če smo bolj občutljive narave, izberemo valček iz mehkejše pene. Če pa želimo močnejše pritiske, pa valček iz trše pene. Cilj takšne samo masaže je predvsem sprostitev zakrčenih delov mišic. Sproščena mišica ima namreč boljši krvni pretok. Zaradi tega se takšna mišica hitreje in bolj učinkovito obnavlja. No pa poglejmo, kako jaz uporabim takle valček. Za mišice meč naredim vajo tako. Si dam valček pod nogo in pritisnem z večjim pritiskom, ko gre valček gor in razbremenim, ko gre valček stran. Lahko malo po zunanjem delu, pa tudi po notranjem delu. Zdaj bom uporabil valček za masažo zadnjih stegenskih mišic. Valček si namestim spodaj. Spet z večjim pritiskom, ko gre valček gor in razbremenim, ko gre valček stran od srca. Če želim še malo bolj zunanje glave zadnjih stegenskih mišic, se nagnem bolj navzven. Če pa bolj notranje, pa se nagnem bolj navznoter. Če še grem bolj na notranjo stran, že masiram mišice primikalke nog. Tako. Zdaj si bomo pa še zmasirali sprednje stegenske mišice. Tam, kjer čutimo, da je mišica mogoče bolj zakrčena, še malo večji pritisk. Tako. Evo. Zdaj bomo zmasirali še mišice odmikavke. To so zadnjične mišice, ki so bolj na zunanji strani. Lahko na različne načine. Mogoče začnemo najprej takole. Pa damo nogo čez, se še bolj nagnemo naven. Pa zdaj se še takole. Dobro. Zdaj bomo zmasirali si še malo hrbet. Tale dveni del. Pa gremo vedno bolj gor, z valčkom proti lopaticam.